Kar seješ, to žanješ. V oddaji Klepet ob kavi sejemo srečo, zdravje in ljubezen. Hvaležno pozdravljeni danes. Boste spoznali rastlino, ki je kar ena taka posebna. Predvsem pa so zaradi nje ljudje tvegali svoje življenje, jo tihotapili in še kaj počeli za to, da bi prišli do nje. Ta rastlina spada v tisto skupino superživil, ki jih imenujemo adaptogene rastline, saj pomagajo človeku, da se lažje adaptira na vse tisto, kar ga obdaja zunaj njega in tudi v njemu. Ali so to kakšni virusi, vse tisto, kar dejansko slabo je. Spoznali boste to rastlino in hvaležna sem, da je danes v moji družbi Marijana Kolman. Lepo pozdravljena, dobrodošla. Pozdravljena. Rožni koren, ki pa vendarle se toliko krat pojavi v besedni zvezi zlati koren. Zakaj temu tako? Zato, ker ga na letaju imenujejo zlati koren. In tudi jaz sem pred leti bila zmedena, ko mi je Arkadij kazal tam na poti pod Beluho, kje raste zlati koren s takim ponosom in sem si mislila, to je neka posebna vrsta rastline, pri nas ne raste. Na kar sem šele kasneje, ko sem raziskovala učinkovine in ko mi je dr. Korepanov rekel, da je to ponos Altaja in tudi vrhunska rastlina v tradicionalni in fitomedicini, ugotovila, da to pravzaprav vrsta rožnega korena oziroma rožni koren. In imenovanje zlati koren, ne, je pa tradicionalno imenovanje na Altaju, ker oni ga imenujejo zlati koren. Prav zanimivo. Ampak nisem bila edina, ki sem pravzaprav se soočila s tem problemom razumevanja imena in te rastline. Ampak sem ugotovila, da so tudi botaniki z Ruske univerze v Tomsku leta 1934 za ston organizirali ekspedicijo na Altaj, da bi našli tako imenovani zlati koren. Slišali so seveda od ljudskih zdravilcev o tem legendarnem zlatem korenu in cela ekspedicija je lazla po Altaju in iskala zlati koren. Domačini jim seveda niso izdali skrivnosti, ki raste. Oni so pa v veri, da iščejo neko drugo botanično vrsto, ugotovili, da te rastline ni, oziroma jo niso našli. Ekspedicija pravzaprav ni uspela. In šele potem leta 1961 je pa dr. Krilov, tudi botanik, znova organiziral ekspedicijo na Altaj in seveda našel na višini 3000 metrov nahajališče tako imenovanega zlatega korena, ki ga je tudi potem opisal v zanimivo. Njegova knjiga, ki je šla leta 1969, ima naslov Rastline življenja in njihovi iskalci. In to je bil bestseller v Rusiji. Opisal je ne le rastline botanično in v ljudskem zdravilstvu, ampak tudi ljudi, ki jih iščejo in tako naprej. No. Tako da zgodba o zlatem korenu seveda je zelo zanimiva in to je skrbno čuvana, ne, rastlina na Altaju, nahajališča so pravzaprav znana le domačinom, ki v tradicionalni medicini zlati koren uporabljajo že tisočletja. Ve zakaj? Zato, da so zdravi. Seveda.
Enostavno. Seveda. Tudi tibetanske lame so pravzaprav hodili čez vse te prelaze, svoje življenje dajali na kocko, to je zelo nevarna pot, da bi prišli do tega. Se pravi, ima neko vrednost, pa celo legende, da so se bogovi nekaj zraven mešavali. Ja, no, tibetanci, seveda tradicionalna tibetanska medicina pozna zdravilnost tega korena. Na Tibetu ga je začuda zelo malo, ne? Čeprav je recimo okolje, sploh ta Altajsko pogorje in Visoko gorje in Himalaja, nekako podobno, ampak kljub vsemu, kot da bi bogovi prav na Altaj, ne, dali ali pa Altaju podarili to rastlino. Ne le altajski lame, ne, ki so čez plato v Kok in čez te gorske prelaze Altaja prihajali na to področje od Kučerle proti Beluhi, po zlati koren, tudi Kitajci. Kitajski cesar je organiziral cele ekspedicije, da bi mu prinašali, ne, koren, ki mu je zagotavljal vitalnost in zdrav um v pozna leta. Tudi tihotapske poti so bile znane že v preteklih tisočletjih. Trgovina z zlatim korenom, jaz ga kar imenujem po altajsko, se upravičujem. Zanimivo, da seveda ime, ne, zlati koren ima nek razlog tudi v barvi korenine, ker ko postrgaš tisto rjavo skorjo, prideš do zlate patine. To je mogoče eden izmed razlogov. Drugi je pa zato, kaj je drag? Tudi zato, ne, ker zlati koren je prav sodi v skupino zelo dragih naravnih zelišč. Skupaj s kordicepsom in črnim delom čage ima približno enako vrednost, večjo, kot je zlato po kilaži. In jaz sem lani brala v enem ruskem časopisu, ko so s helikopterjem našli dva tihotapca z 10 vrečami zlatega korena, na tem zaščitenem področju zelo čuvajo, kaj se nabira in koliko se nabira. Zlati koren je namreč vključen v zlato knjigo, kar pomeni, da je zaščiten in da je nabiranje določeno vsako leto na določenem področju in v omejenih količinah. Nenavadno, nenavadno. A doktor Korepanov je vseen dal neko tako recepturo, kjer so potem ustvarili celo kombinacijo, o kateri smo zadnji že govorili, o najmočnejših kombinacijah čaga in pa roženi koren. In to sedaj tudi na voljo v Sloveniji. Kako je prišlo do tega, če je ta zadeva tako omejena, tako skrivana, tako varovana pravzaprav? Na določene količine se lahko naberejo vsako leto. Ne? In doktor Korepano in Biostimul, ki proizvaja to kombinacijo čaga z eleuterokokom, ima seveda omejene količine letne. Ampak kombinacija, ki jo je pravzaprav priporočil doktor Korepanov, ima prednost v tem, da zlati koren kot izjemen adaptogen skupaj z čago, ki je tudi imunomodulator, ne, in ima poleg tega tudi druge lastnosti, deluje ne le, ne, kot psihosomatik, torej ne le na živčni sistem, ampak pravzaprav v tej kombinaciji lahko proizvod deluje tudi proti rakavo, ker ima v kombinaciji z čago sposobnost moduliranja celice, prehoda skozi celično membrano in znanstveno dokazano pač tudi protirakovo delovanje. Je pa zanimivo, ne, mogoče kemijska analiza, pa analiza farmakoloških vsebnosti, na to me je upozoril Korepanov, kako je potrebno mite, legende razumeti danes pač tudi v našem jeziku in z primerjavo ali pa analizo kemijskih vsebnosti. Poglej, kemijske analize so pokazale, da je zlati koren, rodiola rosea oziroma rožni koren, edina rastlina, ki ima spojine, ki jih pod skupnim imenom imenujemo rozalini, to so rozeja, rozarin in rozalin, nobena druga rastlina jih nima.
Zanimivo. Legenda pa pripoveduje, da so bogovi, ko so ustvarjali zemljo, bili zelo razočarani, ko so videli, da so se vse rastline in živali naselile v toplih krajih, v prijaznem okolju, gore so ostale pa puste in neposeljene. Edino ena rastlina se je odločila, da bo živela v tistem skalovju, in to je bil zlati koren oziroma rožni koren. Ja, pa i. In v zahvalo so bogovi tej rastlini podarili iz hvaležnosti, ne, največje zdravilne lastnosti. Wow. In ko so živali zbolevale, ne, v dolinah, so prihajale v visoko gorje na Altaju jest korenino zlatega ali rožnega korena in so se pozdravile in tako je pravzaprav prišlo tudi do tega, da so živali poselile ta odročna področja. In praktično legenda, ne, ki govori o tem, da so bogovi dali tej rastlini največ zdravilnih lastnosti, kaže na to, da pri analizi kemijskih vsebnosti, res ugotoviš, da ima nekaj, ker druge rastline nimajo. Wow, zares izjemno. Zdaj, to si lahko privoščijo tisti, ki mogoče se zavedajo tega oziroma ne more si vsak tega privoščiti. Rekli smo, gre za dražjo zadevo. Kdo pa bi, za koga bi bilo to najbolj primerno? No? Kdo bi si pa skor mogel? No? Ja, jaz, ko sem brala tam rezultatih oziroma učinkih zlatega rožnega korena pri doktor Korepanov, sem bila pozorna na nekaj bistvenih stvari in mi mogoče iz tega stališča, tako kot on, priporočala ta proizvod ljudem, ki so v klinično slabem stanju in ki nimajo veliko časa, da pravzaprav izstopijo iz tistega rizičnega stanja. To pomeni, ko je potreben hitra vzpodbuda, da se organizem regenerira. Potem pri ljudeh, ki imajo ali pa sindrom pregorelosti, kronične utrujenosti, tudi živčnosti, depresije, brezvoljnosti in tako dalje. In pri ljudeh, ki imajo velike psihične in fizične obremenitve, se poglej na Altaju, kaj naredijo ti moški, ki v tistih težkih razmerah hodijo ali na lov, ali konjevodci. Vzamejo rožni koren in ga žvečijo. Wow. To je obesedno poživilo. Ne? In seveda, kar mi je zelo, zelo, zelo presenetal, vem, da deluje na dvig spolne moči. Torej, priporoča se seveda moškim, ki imajo težave za impotenco. Ampak usporedno s tem in morda prav povezano s tem, deluje pa tudi na ženske, ne samo v smislu večjega libida, ampak v smislu plodnosti. In veliko primerov je bilo se tudi v naši knjigi, v tisti čudoviti knjigi, ki sve jo že predstavile v eni izmed oddaj Slovenskega farmakološkega društva z znanstvenimi dokazi podprta zdravilnost naravnih rastlin, je rodiola rozeja, torej zlati in rožni koren, zelo podrobno opisan in navedeno je tudi, da je vrsta dokazov o zanositvi, da je veliko žensk, ki niso uspele zanositi z pomočjo klasičnih metod medicine, po nekaj mesecih uživanja rožnega korena zanosila. Wow, zanimivo. Vse to, kar si naštela, je tudi mogoče na trenutke, ne, pri izgorelosti, pa tako naprej,
podobno delovanju eleutrokoka? Torej, če so ljudje zdaj, aha, a bi čago eleutrokok nadaljeval, ali bi zdaj poskusil rožni, zlati rožni koren, čago, kakšna je razlika tukaj? To vprašanje sem tudi izpostavila dr. Korepanovu, ko sva se pogovarjala o kombinacijah. Dva proizvoda sta. Čaga z eleutrokokom, torej, ali še čaga z rožnim korenom, je rekel na vsak način. Čaga z eleutrokokom je mehka vzpodbuda, je mehak adaptogen in priporoča se recimo pri predvsem jeseni in spomladi, takrat, ko je organizem najbolj dovzeten za spomladansko utrujenost recimo in seveda pri teh klasičnih obremenitvah in depresiji. Eleutrokok namreč deluje stimulativno na nadledvično žlezo. Torej, sproža povečano tvorbo hormonov, ki imajo seveda potem posledico na adaptogeno delovanje in tako dalje. Rožni koren v kombinaciji s čago deluje pa na povečano delovanje ščitnice in prižalca in seveda potem na centralni živčni sistem in te vse funkcije parasimpatičnega in simpatičnega živčnega sistema in razlika v delovanju je pravzaprav v intenzivnosti in času. Kadar rabiš res hitro vzpodbudo, ne, izbereš rožni koren. Se pravi ljudje s slabimi izvidi? Tako je, ljudje z slabimi izvidi, krvno sliko, in tako naprej. Ljudje v času zdravljenja z kemo- in radioterapijo zaradi odpravljanja stranskih učinkov, ljudje z slabimi živci, poenostavljeno povedano, in seveda tudi ljudje z motenimi fiziološkimi funkcijami, tudi gibalnimi sposobnostmi in tako dalje. Koliko in na kakšen način se uživa to kombinacijo čaga in rožni zlati koren? V zelo majhnih količinah. Ena mala žlička, tista mala čajna žlička, je maksimalna dnevna količina. Maksimalna? Maksimalna, ja. Pravzaprav je tudi tako, ne. Ta proizvod lahko uživajo tudi ljudje, ki imajo povišen pritisk, ker zanimivo, ne, medtem ko eleuterokok dviga življenjski tonus in s tem posledično tudi dviga krvni tlak, rožni koren ne dviga krvnega tlaka, ob tem pa izjemno dviga življenjski tonus. Zanimivo. Se pravi, ni nobenih kontraindikacij? Nobenih kontraindikacij. Seveda odsvetuje se razen pri ljudeh z šizofrenijo, manično depresijo in tako dalje. Tukaj klinične študije niso priporočile sočasnega uživanja tega proizvoda z zdravili, ki jih ti bolniki pravzaprav konstantno jemljajo. Ampak to je spet vprašanje te kombinacije. Ne? Določene kombinacije res ne grejo. Ne? To pomeni zdravila, ki delujejo proti neki psihični stabilnosti in tak proizvod, kot je ta legendarni zlati koren, ne gredo skupaj. Sicer pa popolnoma nobenih stranskih učinkov. V katerem delu dneva? Zjutraj? Seveda zjutraj. Ne? Razen pri ljudeh, ki imajo pozno zvečer ali pa po noči, delovni urnik pač spremenjen. Upoštevati je treba, da je adaptogen. To pomeni, da ti da vzpodbudo pri tvojih aktivnostih in obremenitvah takrat, ko to potrebuješ. Ne? Seveda, tudi ljudje, ne, ki okrevajo po težkih boleznih, med temi legendami je ena taka lepa legenda v šamanu, ki je živel v eni odročni dolini in je imel sposobnosti, da se je pogovarjal in razumel za rastlinami, k njemu so prihajali ljudje po zdravila, ki jih je seveda brezplačno in dajal. Ampak ta šaman se je postaral in tik preden izžemislil, da bo umrl, je prišel metuljček in ga po stezici peljal do rože zlatega korena. In vemo, do katere. Najlepše hvala za vse informacije. Mi pa radi raziskujemo tudi z vami še več novic na www.klepetobkavi.si.